Mladi se zauzemamo za enakopravnost, za enake možnosti. Potrebno je vključevati tudi osebe iz samozagovorniške skupine. Mestna občina Ljubljane je svojo podporo izkazala z ustanovitvijo druge violine, restauracije, kjer so aktivno vključene osebe z motnjami v duševnem razvoju. Zdi se mi pomembno, da za tem stojimo tudi mi. V prihodnosti Slovenije se zavedamo problema zaposlovanja mladih na trgu dela. Zato se bomo potrudili, da se bo naše delo, vztrajnost in pa znanje na koncu obrestovalo.